Dnes u Pomurskem dnevniku posvet z gospodarstveniki. Dijak napadel profesorico. Predstavitev kandidatov. Prenova ulic. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Vlada je včeraj na posvetu z gospodarstveniki iskala rešitve za trenutne izzive, ki so pred nami. V ospredju so bila tri trenutno najbolj aktualna vprašanja. Kako zagotoviti nemotene delovne razmere in procese v situaciji širjenja novih okužb in porast cen energentov ter o investicijah, ki bi gospodarstvo obdržale v dobri formi. Minister Počivalšek je najprej izpostavil predvsem uspešnost ukrepov tekom epidemije, ki so omogočili, da je Slovenija kljub težki zdravstveni situaciji dosegla gospodarsko rast. Lanska gospodarska rast je bila med 6,6 in pa 7,1%. Letošnja je ocenjena za 4-5% in na koncu koncev nam pravilnost naših ukrepov dokazuje tudi OECD oziroma The Economistovo ocenjevanje uspešnosti držav, kako smo se borile z korona krizo. Na tej lestvici The Economista smo na drugem mestu med razvitejšimi državami po učinkovitosti ukrepov. Tukaj je potrebno povedati, da se moramo zavedati, da je v tem trenutku svetovna ekonomija na nekem križišču, da se na novo delijo karte in od nas je odvisno, kako bomo ukrepali in od teh ukrepov, kaj se bo dogajalo z našimi mladimi v prihodnjem obdobju. Ali bodo ostali v Sloveniji, ali bodo našo državo zapustili. Minister Poklukar pa je ob tem poudaril, da vlada priporočil in ukrepov zaenkrat ne bo spreminjala. Ostajamo v mehurčkih, da se v okviru delovnih organizacij in tudi sicer delovanja družbe praviloma ne prehaja med mehurčki, če se v večji meri testira. In še poseben podarek je bil na organizaciji dela na način, da se organizira delo v dveh oziroma treh ekipah in na ta način prepreči padec neke proizvodne v primeru vdora omikrona v delovno organizacijo. Hkrati je bil poudarek tudi na izogibanju gneči oziroma prekomernem številu ljudi na manjšem prostoru, ustreznem zračenju, razkuževanju, ohranjanju distance in pa tisto, kar velja že celo jesen in se je kot si lahko veste, izredno težki se je 5. novembra, potem tudi v vsej popolnosti tudi ponovno odejanjalo striktno izvajanje PCT pogoja, ki nam je pomagal obvladati četrti val. Priporočilo je bilo tudi, da se v tej fazi epidemiološke situacije v Sloveniji vsi čim širše, tako v gospodarskih družbah, kot tudi sicer v družbi, čim širše testirajo, tako v okviru samotestov, v okviru hitrih antigenskih testov in pa tudi PCR testiran. Glavni ukrep proti epidemiji v gospodarstvu pa ostaja cepljenje, ki se s pomočjo različnih gospodarskih deležnikov aktivno nadaljuje tudi v okviru različnih akcij. Na Celjskem še vedno odmeva napad dijaka, ki je na šolskem centru Celje s škarjami poškodoval profesorica matematike, tik zatem, ko je na ustnem ocenjevanju dobil nezadostno oceno. Kot 16-letnik je že kazensko odgovoren, v obravnavo primera pa se bo verjetno vključil tudi Center za socialno delo. Čakajo ga tudi pedagoški ukrepi na šoli. Ključno vprašanje, ki si ga poskušajo odgovoriti vsi vpleteni, pa je, kaj ga je gnalo v to, da se je s škarjami spravil na svojo profesorico. Dijak prvega letnika srednje šole za kemijo, elektrotehniko in računalništvo naj bi bil kmalu po napadu v šoku in nekaj časa sploh ni spregovoril.
Kot 16-letnik je že kazensko odgovoren, po odločitvi sodišča pa se bo v obravnavo primera po vsej verjetnosti vključil tudi Center za socialno delo. Po 14. letu se naše svetovalno delo osredotoča na to, da se otroci, mladostniki zavedajo svoje odgovornosti. Tako da je naše delo bolj usmerjeno na delo z mladostnikom kot na delo z družino. Po napadu s škarjami oba vpletena, tako dijak kot profesorica, nista prestopila praga šolskega centra Celje. Kolegica je seveda na bolniškem dopustu, se mora tudi, če tako rečemo, vse spraviti nazaj, da bo pač lahko spet prišla nazaj v službo. Dijaka pa tudi ni, ker smo tudi tako svetovali, da do nadaljnega, dokler ne ugotovimo vseh okoliščin, da pač dijak je doma. Sedaj bodo sledili tudi pedagoški ukrepi v okviru šole, a sta si ravnateljica in direktor šolskega centra vzela nekaj dni časa, da se ohladijo glave in pretehtajo možnosti. Predno se za katerega koli odločiš, enega, drugega, tretjega, je treba to dobro pretehtati, ker konc konca tukaj gre seveda po eni strani za kolegico, ki je doživela neprijeten dogodek, po drugi strani gre pa za dijaka, ki je mlad in torej mladoletna oseba in tudi pred njim je še prihodnost. Direktorica Celjskega centra za socialno delo ob tem opozarja na naraščajoče duševne stiske mladostnikov v zadnjem času. Te ponavadi nastajajo zaradi obremenjenosti v šoli ali konflikta v družini in prijateljskem krogu. A večina se s to stisko sooča kot del običajnega odraščanja. Dijak naj bi sicer do včerajšnjega dogodka veljal za neproblematičnega. Pri nekaterih se postavijo zadeve iz različnih predispozicij, ali je mogoče družinsko okolje ali neke predispozicije, ki jih in se pri njih prihaja do tega, da doživljajo tako hude stiske, da to gre že v duševne motnje. Zadnji dve šolski leti zaradi ukrepov za preprečevanje širjenja okužb potekata sicer precej drugače kot prejšnja. Na šolskem centru pa napada ne povezujejo z epidemijo. Krivic bo imel mogoče trenutne okoliščine, kar je tudi nekateri to zelo popularno počnejo. Ne vem, če je to treba za to krivic, pa samo korono, če tako rečemo, pa te dogodke, ki so zdaj. Lahko se zgodi to kadarkoli. Dejstvo pa je, da se direktor šolskega centra Celje v svoji 32-letni pedagoški karieri prvič sooča s tako hudim fizičnim napadom dijaka na profesorico. Danes ob 13. je v prostorih SD Prekmurje potekala predstavitev kandidatov za poslanca v Državnem zboru Republike Slovenije. Predstavili so tudi program za 10 velikih sprememb, s katerimi socialni demokrati načrtujejo obsežne reforme. Ključni prioriteti programa pa sta dostopno in kakovostno javno zdravstvo in dvig dodane vrednosti gospodarstva. Glejte, Slovenija je na prelomu. Naslednje državnozborske volitve bodo pokazale, kako demokratična, kako pravna, kako socialna, kako svobodna bo Slovenija. V bitko politične tekme se podajamo tudi mladi. Torej generacija, ki je odraščala po osamosvajanju naše Slovenije. Generacija, ki sprejema odgovornost, se je gradila skozi aktivizem in prostovoljstvo. Sam sem se v vrednotah solidarnosti in dela učil kot tehnik zdravstvene nege, aktivni gasilec, sociolog, zgodovinar, zadnja leta tudi generalni sekretar Mladega foruma socialnih demokratov in občinski svetnik v občini Kuzma. Ljudje, kateri so me učili oziroma po kateri sem se zgledoval, torej starejši, so vedno predstavljali vrednote, kot so delo, solidarnost, sočutje. Zdaj na mladi generaciji je, da te vrednote spet obudimo in jim damo nek nov pomen. V tej državi, ki je moja domovina, si želim, da spremenimo komuniciranje. Iskala sem primerne besede, iščem primerne besede, pa ne znam povedati drugače kot preprosto želim si, da v tej državi spet začnemo komunicirati kot normalni ljudje. Vlada je na včerajšnji dopisni seji razširila nabor izjem od karantene na domu. Po visoko tveganem stiku v karanteno ne bo treba cepljenim s poživitvenim odmerkom. Osebam, ki so za COVID-19 zbolele pred manj kot 45 dnevi in polno cepljenim prebolevnikom. V skladu s priporočili epidemiologov pa bo karantena od ponedeljka skrajšana na 7 dni. Kolegi epidemiologov Nacionalnega inštituta za javno zdravje je predlagal, da se karantena na domu ob tveganem stiku skrajša z 10 na 7 dni. A vlada tega ni zapisala v odlok, saj to izhaja iz priporočil epidemiološke stroke, ki se začne izvajati po tem protokolu v ponedeljek.
Po predlogu epidemiologov bi se sicer karantena zaključila brez PCR testiranja. Epidemiologi namreč ugotavljajo, da se okužbe v 94,6% primerih izkažejo znotraj 7 dni. Zato bi se karantena lahko zaključila brez dodatnega testa. V karanteno ponovem ne bo treba osebam, ki so bile cepljene s poživitvenim odmerkom cepiv proizvajalcev Pfizer-BioNTech in Moderna, ter osebam, ki so prebolile COVID-19 in to dokazujejo s pozitivnim PCR testom, od katerega je minilo vsaj 10 in največ 45 dni. V lanskem letu je mestna občina Murska Sobota prenovila marsikatero ulico v mestu. Številne ulice so dobile novo podobo, sedaj pa se mestna občina pripravlja še na prenovo Gregorčičeve in Slomškove ulice. Konec decembra je bila s tehnoinženirskim birojem podpisana pogodba za izdelavo recenzije in novelacije dokumentacije kolesarskih povezav za odseka Gregorčičeva in Slomškova ulica, ki bo podlaga za ureditve na teh dveh odsekih, načrtovane v letih 2022 in 2023. Sofinanciranje s pogodbo opredeljenih storitev za ta dva odseka je načrtovano v okviru programa ELENA, Sustainable Mobility Program in Slovenija, ki je sofinanciran strani Evropske unije. Predsednik Republike Slovenije Borut Pahor je včeraj v predsedniški palači tradicionalno sprejel skupino kolednikov iz Župnije Zreče ter predstavnike misijonskega središča Slovenije, ki že od leta 1993 ohranja ta starodavni običaj in ga združuje z dobrodelnimi projekti. Trije kralji, pastiri in angeli iz Reč vas lepo pozdravljamo. Veseli smo, da lahko skupaj z vami in z Božjim blagoslovom stopamo po naši ljubi domovini Sloveniji, ki bo letos praznovala svoj 31. rojstni dan. Za uvod vam bomo recitirali delče koledniške pesmi iz naših krajev. Takole se glasi. Tam v jutrovi deželi ena zvezda gori gre, saj to je ena zvezda, ki prole posveti se. Ta zvezda nam pomeni rojstvo Jezusa, tega novega nam kralja, zveličanja sveta. Tako je včeraj v predsedniški palači zvenela koledniška pesem. Predsednik republike pa se je kolednikom ob tem zahvalil, ker ohranjajo koledništvo, misionarjem pa dejal, tudi z mislijo na svoje dolgoletno osebno sodelovanje z misionarjem Pedrom Opeko, da so ambasadori našega dobrega imena. Lani so zbrali 135 000 evrov, letos pa zbirajo sredstva za gradnjo dodatnih učilnic na Madagaskarju, gradnjo sanitarnih prostorov v Etiopiji, gradnjo novih hiš v Albaniji, gradnjo sanitarij in opremo za knjižnico v Mozambiku, obnovo otroškega igrišča v Kazahstanu, gradnjo dodatnih razredov za predšolske otroke na Madagaskarju, gradnjo prve stopnje osnovne šole v Senegalu in za obnovo cerkve v Turčiji. Na spletnem portalu Sobota Info danes poročajo o mladoletniku, ki je bil v zdravstvenem domu Murska Sobota cepljen z nedovoljenim vektorskim cepivom. Več zanimivih vsebin pa lahko najdete na sobotainfo.com. Jutri bo dopoldne pretežno oblačno, popoldne pa bo več sončnega vremena. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 3 stopinje Celzija. Opoldne smo v Murski Soboti in v Radencih namerili 3 stopinje, v Lendavi 1, v Krajinskem parku Goričko pa -4 stopinje Celzija. Jutri bo zjutraj in dopoldne zmerno do pretežno oblačno in po nekaterih nižinah v notranjosti megleno. Popoldne bo več sončnega vremena. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od -7 do -5 stopinj, dnevne pa okoli 2 stopinji Celzija. V nedeljo se bo pooblačilo, v notranjosti bo občasno rahlo snežilo. Zjutraj bo po nižinah v notranjosti še megla. Hladno bo. V ponedeljek kaže na večinoma suho vreme, čez dan se bo delno zjasnilo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od -6 do -1 stopinje, dnevne pa od 2 do 6 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku. Več informacij pa lahko najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi še naprej in nasvidenje do prihodnič.